Živijo, danes smo 19. Vinotoča 2018, smo v Dorfarjih 32 v drevesnici Zakotnik. Zdaj čas za sajenje dreves, jesen. Za vse, ki bi radi samo oskrbo, imate tukaj super sadike, vsega možnega sadja. In več bo pa povedala Maja, ki se s tem ukvarja tukaj doma, je tudi diplomirana agronominja. Evo, bo prevzela besedo. Kje gremo? Ja, pri nas se dobijo sadike sadnega drevja češen. Ja. Tukaj zdaj vidimo češnje. So na različnih podlagah od sejancov, se pravi, da zrastajo drevesa na 6 metrov in na nižjih podlagah srednjih, tam cirka 4 metre. Sledijo slive, različne sorte, od zgodnih do poznih, se pravi od avgusta do konca septembra. Potem so jablane. Tudi na sejancih, se pravi, višja drevesa in nižja variante, 4 do 5 metrov in še nižja. Sledijo naslednje so hruške na sejancih. Vabim našo drevesnico na razstavo jabolk, ki bo od 25. oktobra naprej. Ja, in tukaj si boste lahko pogledali, katere jabolka so vam za vaš okus najboljša in si potem tisto sadiko kupite. Od 25. oktobra. Vinotoča naprej, Dorfarje 32, to je pri Škofji Loki drevesnica Zakotnik. Vabljeni, da si sprobate svoje sadove. No, imajo pa tudi jagodičevje, še kaj v jagodičevju po teh zadevah? Od jagodičevja so maline, robide, ribez, črn, bel, rdeč. Ameriške borovnice in pa lupinari tudi, orehi, kostanji in lešniki. No, skratka kar dosti. Jaz sem še kutino danes kupil, tudi to imajo. Tole drevesnico mi je priporočil doktor agronomije Jan Bizjak in verjemte, da on ne laže. To je to. Se vidimo, se še javimo, gremo zdaj veselo sediti. Ajde, živjo!